ključe, pokličem Ingeš in kombiniran avto in cisterno izvozite na vajo v Liku. Ja, Ingeš, sprejeto, delovni kanal bo kanal 38. Center Ljubljana, javi se, ključe Topole 1. Ja, dva sta bila loka, povejte. Homecena, lepo zdrav, vaja požar v Leku, objekt 40, delovni kanal do kanal 3838. V redu, vozimo z 9 gasilci. Sprijeto, srečno. Center Ljubljana, ključa Luka 51. Ja, Luka 51, center Ljubljana. Izvažamo z dvemi vozili GVGP, ena z dvema članoma posadke in GVC 16-25 s 4 člani posadke, 5, pardon. Ja, sprejeto, tudi za vas zvala delovni kanal, kanal 38, predvsem vozili na potenih ten lokacijo požara, tako da bodte previdni. Center Ljubljana.